Porsche Interauto predstavlja popolnoma novega Škoda Kamiq. Posodobljeni Kamiq ima bolj robusten SUV-ovski videz, ki pa je hkrati tudi športen. Škoda Kamiq navdušuje z ostrimi linijami in zagotavlja sodoben videz, kar dodatno podarjajo ozki zgornji deli top LED matričnih žarometov, ki se nadaljujejo iz šestkotne sprednje maske. Zmogljivostjo prtljažnika 400 litrov in dvignjenim vozniškim položajem je Kamiq dobro opremljen za dolge vožnje. S praktično notranjostjo, večjim 2,2-palčnim zaslonom, športnimi sedeži, z 10-zvočnim audio sistemom, digitalnimi merilniki, brezžičnim polnjenjem telefona ter električnim odpiranjem pokrova prtljažnika, bo Kamiq poskrbel, da je vsaka vožnja pravo doživetje. Izbirate lahko med bencinskimi TSI Evo 2 motori z močjo od 95 do 150 konjev, na voljo je ročni ali DSG avtomatski menjalnik. Poleg številnih varnostnih sistemov, potnike ščiti do 9 varnostnih blazin. Spoznajte ga na porscheinterauto.net.